Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvija čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Čarobni avstralski nočni gozd. Ko se dan počasi poslovi in zvezde začnejo sijati na temnem nebu, se mali Harvey namesti v svojo posteljo. S svojimi ljubkimi sanjami in mehkimi odejami je pripravljen na novo čarobno pustolovščino. Danes večer ga čaka potovanje v čudovit avstralski nočni gozd, kjer bo spoznal neverjetne živali ter odkril skrivnosti, ki prežemajo nočni zrak. Ko mali Harvey zapre oči, se znajde v čarobnem svetu, kjer je noč prežeta svetlobo in prijaznimi živalmi. Gozd okoli njega je osvetljen s svetlečimi lučkami, ki jih oddajajo majhne čarobne kresničke. Te majhne kresničke plešejo po zraku ter ustvarjajo čudovite vzorce, ki spominjajo na zvezdno nebo. Harvey se začne sprehajati skozi gozd in kmalu sreča prijazno koalo, ki se imenuje Pepi. Pepi sedi na veji velikanskega evkaliptusovega drevesa in se nasmehne Harveyju. Pozdravljen, mali raziskovalec, reče Pepi. Pridi, pokažem ti skrivnosti tega čarobnega gozda. Koala vodi Harveyja skozi gozd do ogromnega drevesa, katerega veje so prepletene z bleščečimi
vijoličastimi cvetlicami. Te cvetlice oddajajo nežno svetlobo, ki ustvarja čudovite barvne vzorce na tleh in po zraku. Harvey občuti, kot da je vstopil v pravljični svet, kjer se vse prepleta z magijo ter čarobnostjo. Ko nadaljujeta svojo pot, Harvey in koala Pepi srečata skupino majhnih prijaznih klokan, ki se igrajo na travniku ob reki. Klokani z veseljem povabijo Harveyja, da se jim pridruži. Skupaj skačejo in se igrajo na mehkih travnikih, ki so prekriti z bleščečimi zvezdami in svetlečimi cvetlicami. Klokani s svojim rdečim nosom plešejo okrog Harveyja in mu pokažejo svoje najljubše skakalne igre. Ko Harvey raziskuje dalje, opazi skrivnostno pot, ki vodi do čarobnega jezera. Jezero je prekrito z rahlo meglico, ki sveti v vseh mavričnih barvah. Na obali jezera se znajdejo prijazne vodne žabe, ki regljajo in pojejo uspavanko ter pomirjajo srce. Njihovo regljanje je nežno ter pomirjajoče in Harvey se počuti, kot da je v pravljičnem sanjskem svetu. Ob jezeru Harvey sreča prijaznega kenguruja po imenu Joe. Joe ima mehko, toplo dlako in se svojo prijaznostjo vedno nasmehne. Pozdravljen, Harvey, reče Joe. Poglej to čarobno jezero, polno je skritih zakladov in čarobnih kamnov, ki prinašajo mir in srečo. Joe Harveyju pokaže enega od čarobnih kamnov, ki se sveti v najlepših barvah. Ta kamen ti bo prinesel mirne sanje ter veliko veselje, pravi Joe. Harvey vzame ta čaroben kamen v svojo roko ter začuti njegovo prijetno toploto.
Ko pogleda na kamen, začnejo mavrične luči plezati po nebu ter ustvarjati čudovite vzorce, ki pomirjajo in srce. Harvey se usede ob jezero s prijazno koalo Pepijem, Joejem in vsemi svojimi novimi prijatelji. Skupaj sedijo ob obali ter uživajo v čarobni noči. Zvezde na nebu svetijo svetleje kot kdajkoli prej in vse okoli njih je prežeto z nežno svetlobo in toplino. Ko prihaja čas za slovo, mu vsi prijatelji pomahajo ter mu zaželijo sladke sanje. Harvey se počasi vrača skozi vrata, ki ga vodijo nazaj v svojo posteljo. Svojim čarobnim kamnom v roki ter srcem polno lepih spominov se stisne pod mehko odejo v svoji postelji. Medtem ko se njegove oči počasi zapirajo, čuti mir in srečo, ki jo prinaša čarobni svet avstralskega nočnega gozda. Tudi vi, dragi otroci, ko boste zaspali, naj vas spremlja čarobna svetloba avstralskega nočnega gozda. Naj vam prinese mirne sanje, srečo ter prijetne spomine, ki vas bodo napolnili z veseljem in radostjo. Lahko noč, moji dragi, in sladke sanje vam želim. Lahko noč.